Beringer torej tudi na tekmi proti Panathinaikosu. Žiga Daneu za tri, tudi Žiga je zadel. Na petih ali šestih točkah. Poglejmo, ali bo zdaj še kaj dodal k svojemu izkupičku. Ne, sicer brez osebne napake, na to pa odličen skok v napadu DJ Stewart. Kateri celo veliki talenti, ampak med tem je minilo nekaj let in zdaj seveda morajo pokazati, ali bodo samo ostali talenti, ali pa bodo naredili tako. Nikolič, DJ Stewart za tri in vrača Stewart s trojko. Točk sloni na obrambnega igralca, ta potem pravzaprav nima nobene prave možnosti, so tiki. No, zdaj ga je Zvezdan Mitrović ponovno poslal v igro. Lepelic dobro podajo tam in potem tudi odličen zaključek DJ Lepelic. Stewart. Še tri sekunde, Stewart bo moral tule zdaj tole zaključiti. To je tudi uspešno storil. Novi točki, torej DJ Stewarta, ki je zdaj pri desetih. Nikolič. Ravno težka, slaba podaja pravzaprav in spet se izteka napad Cedevite Olimpije in ponovno je DJ Stewart zadev v zadnjem trenutku. Olimpijinih košarkarjev vedno znova dajo Grkom priložnost, da če že ne morejo izdeliti v tej zadnji četrtini, Jones ni zadev, zato pa je še naprej razpoložen DJ Stewart. Moral pokazati, ali res lahko igra na tem nivoju. Odlično je tole opravil DJ Stewart. 17-10 je. DJ Stewart edini od tujih napad. Poglejmo, Prepelič, zmanjkalo bo časa. Ne, ne bo. Stewart pa je zadel trojko v zadnji sekundi. Pravzaprav čisto je. Dobro je. Mi pa gremo na oglase. Nikolič in s temi petimi točkami sta tudi trenutno najboljša pri Cedeviti Olimpiji. Težke zaenkrat pri Olimpiji, na drugi strani pri Bayernu 8 takih košarkarjev.